Jaz mislim, da je ravno politika tisti prostor, kjer je treba reči bobu bob, je pa treba znati, kdaj reči tudi kaj diplomatsko. Če si morda lahko izposodim en znan narek, diplomat zna tako nekoga poslati k hudiču, da ta rad gre. Ne, zdaj vsi tega ne znamo, kakšni smo malce bolj direktni, ampak ta prireditev pa je pokazatelj tega, koliko enih pametnih, lepih misli znamo izreči o aktualnih situacijah, seveda tudi Slovenci. In vesela sem, da je letos to že 24. leto, evo, drugo leto srebrna poroka. Ste morda kar razočarani, da si vas voditelji in performerji niso nič kaj privoščili? V bistvu sem rekla direktorju, ja, da sem v bistvu kar razočarana, da ni bila nobena pikra izrečena na moj račun. Namreč od TV Pop radalje podpiram politično satiro in sem res malce pričakovala, da bo kakšna tudi o meni, morda pa drugo leto. Kako je zadev pozvek like? Zelo se je pozve, kaj tako poznamo že iz radija Gaga, ima talent posnemati glasove. Meni osebno je daleč najboljši kot Marjan Šarec. Samo še to jaz bi vprašal, ne? Bob leta, v bistvu izjave Bob leta so dejansko nek presek leta. Ne? Ja. Kako vidite vi letošnje oziroma prejšnje leto? Vzponi in padci, to je vedno tako. Ampak jaz mislim, da na koncu, veste, tisto, kar je meni zaznamovalo leto 2023, je ta solidarnost. Zame je beseda leta solidarnost. Poplave so pokazale, kako znamo stopiti skupaj, kako znata pomagati sosed sosedu, pa čeprav 20 let prej med seboj nista govorila, tudi takšne zgodbe s terena so bile. Jaz bi si želela te solidarnosti vsak dan, ne samo ob katastrofah.